Pozdravljene, drage veseljakinje in dragi veseljaki in seveda tudi malo mlajši veseljački. Dobrodošli v oddaji Valček naš je kralj. Spet si boste lahko ogledali in prisluhnili šestim prelepim valčkom. Danes bomo imeli malo romantično obarvano oddajo, saj za nami 8. marec, dan žena. Upam, da ste ga lepo preživele in od ljubljene osebe dobile kakšno rožico. Jaz sem jo in to tako prav posebno rdeče-rumeno vrtnico. Kaj pomeni posamezna barva, pa vam zaupam zelo kmalu. Še prej pa naj povem, da je vrtnica izredno lepa roža zaradi izbranega vonja, barve in oblike cvetov, v številnih kulturah velja za kraljico rož. Po vsem svetu velja za tradicionalni simbol lepote in ljubezni. Vsaka barva ima svoj pomen. Če med seboj kombiniramo različne barve, lahko z enim šopkom sporočimo cel stavek in ne le besede ali dve. Drage moje dame, če ste v poklon dobili rdečo vrtnico, vam sporoča ljubim te, pomeni pa tudi spoštovanje in pogum. Rumene vrtnice občasno pomenijo radost in zadovoljstvo, lahko pa izražajo tudi spomni se name. Super, zdaj vem, kaj mi je hotel povedati. Oranžne vrtnice izražajo navdušenje in hrepenenje, rožnate vrtnice v grobem simbolizirajo milino in nežnost. Globlje sporočilo imajo temnejši in svetlejši odtenki. Temnorožnate simbolizirajo hvaležnost in spoštovanje, svetlorožnate barva pomeni občudovanje in sočutje. Bele vrtnice imajo več pomenov, si nebeška, čaščenje in ponižnost, nedolžnost in čistost. Vreden sem te ter skrivnost in molčečnost. Rdeče in bele vrtnice skupaj pomenijo enotnost, temno rdeča vrtnica pa je lep poklon nekomu, ki se svoje lepote še ne zaveda, saj ta žametna vrtnica izraža neizmerno lepoto. Sedaj pa je že napočil čas za prelepo pesem Boris Kopitar, Žametne vrtnice. Uživajte! Svetlo nebo. Žametne vrtnice, naj ti krasi svica, življenje tvoje za tvoj najlepši dan. Svetlo nebo. Žametne vrtnice, naj ti krasi svica, življenje tvoje za tvoj najlepši.
Ja, čudovita pesem in legendarni Boris Kopitar. Če pa ste mogoče upokojenega TV in radijskega voditelja nedavno kje videli, vas je najverjetneje pozitivno presenetil, saj ima svojo poročno težo. Boris je na prehrano začel paziti zaradi putike, nato pa dobil takšen zagon, da je snel kar 15 kg. Še posebno pa je vesel, ker lažje ohranja enega od svojih ljubih konjičkov. Ko greš v hribe, neseš s seboj 15 kg manj, pravi znani Slovenec, ki prosti čas rad preživlja na pohodih v družbi skupine prijateljev, s katerimi vsake toliko osvojijo tudi kakšnega tisočaka. Rekreacija pa je za njega tudi kolesarjenje in plavanje. Bravo, Boris! Nadaljujemo pa z ansamblom Franca Miheliča, ki v letošnjem letu praznuje 45-letnico delovanja. 3. marca pa je Franc Mihelič praznoval 66. rojstni dan. Iskrene čestitke z najlepšimi željami po zdravju, sreči in glasbenem ustvarjanju mu želi tudi Veseljakova ekipa. Ob glasbenem jubileju je eden od srednjih narodno-zabavnih ansamblov pri nas izdal novo zgoščenko in jo naslovil Glasba je moj čarobni svet. Valček je delo vodje zasedbe Franca Miheliča, besedilo pa je napisal Ivan Sivec, kot že mnoge druge uspešnice v njihovi bogati glasbeni karieri. Na zgoščenki je posnetih 12 skladb, poleg naslovne še Pojdi z menoj na Limbarsko goro, Tržni dan, V sodržici, Pomlad je znova tu, Sanje o tebi, Škrnical kostanja, Oh, te ženske, Med prijatelji in inštrumentalne, Ko ptice zapojo, Po strminah navzdol, Vedno boš ljubljena in Planinska polka. Pod vse melodije in priredbe je podpisan Franc Mihelič, poleg Ivana Sivca pa je nekaj besedila napisal tudi Franc Žnidaršič. Mi pa si oglejmo in prisluhnimo skladbi Zakladi Slovenije. Uživajte! Ozri se na okoli, tu najlepše je, tu zakladi so Slovenije. Ljubim naše sončne hribe, ljubim tihi gozdni mir. Ljubim žame, ne doline, ko preprede mrak večer. Ljubim voncve, toče lipe, ko ob prisu zadehti. Ljubim von morja peščine, ko poletje do.
Ja, da najdeš zaklad, potrebuješ tudi ogromno sreče. Košček sreče pa je nova pridobitev glasbenikov iz Gorne Polskave, ansambel Pajdaši, sicer kvintet Zasedba, ki je lansko leto nase opozorila tudi na festivalu Trio Zaseb na Vurberku, kjer so fantje prejeli tudi nagrado za najboljšo izvedbo. Tokrat predstavljajo svežo melodijo, s katero poklanjajo košček sreče. Košček sreče je namreč naslov nove polke Pajdašev, ki je v njihovem prepoznavnem zvenu. Melodijo je ustvaril klarinetist Zasedbe Goro Stopolovec, besedilo pa je spisal Damjan Pasarič. Pod aranžma pa se je podpisal Uroš Supovec. Pajdaši, ki so poznani po kvalitetnem izvajanju in show programu, so tudi letos precej zasedeni z raznoraznimi nastopi, a pravijo, da jih bomo tudi letos lahko srečali na kateremkoli od festivalov, kjer so vedno zelo uspešni. Dokler ne posnamejo spota, si bomo gledali in prisluhnili pesmi Nocoj poglej v nebo. Nocoj poglej v nebo, neskončno daljne zvezde, zazdel se ti po svet, po čokica droba. In tu sva jaz in ti, sanjami, željami, kako roža ki za man. No co ja wiem i me, pojdi va daleč, daleč, za sreczok i neki na naju čaka že. Nazaj se ne ozri, preteklost je ostala, ujeta med spomin, ne najnih sričnih dni. Ste že kaj pogledali v nebo danes? Se vidijo zvezde? Ok, dajte to narediti na hitro. Hej, Barbi! Hm? Zakaj so tihana? Ja, če gledalci gledajo v nebo. O, poglej, ste že nazaj. Tole je pa bilo Tik-tak. In mi imamo ravno ansambl Tik-tak, ki ga sestavljajo Uroš Japelj, Tadej Doles, Boštjan Japelj, Boško, Jernej Faganel, Jerry in Jan Jazbec. Fantje pravijo, da njim tudi čas tako hitro teče, tako na hitro tik-tak, zato so tako poimenovali najnovejšo polko.
Tik tak polka je sicer premierno predstavitev zaživela že na Vurberškem festivalu v letu 2014, ker pa so imeli člani ansambla Tik tak poletje polno zasedeno, poleg dveh porok njihovih članov Tadeja in Jerneja in vikendov polnih nastopov so snemanje Tik tak polke malce preložili. Tik tak je čas bežal, prišlo je novo leto, član ansambla Uroš je postal tretjič očka, Gašparju in Matevžu se je pridružila še sestrica Maruša in sedaj je pravi čas, da polko končno posnamejo. Besedilo je primerno za njuna še neporočena člana Jana in Boštjana, ki poroke sicer še ne napovedujeta, a zarečenega kruha se največ poje. Jaz sem prepričana, da si boste polko Tik tak, ansambla Tik tak, lahko hitro kot Tik tak ogledali pri naši Pilani Turnher v oddaji Polka je kraljica. Ampak, ker je Valček še vedno kralj, si bomo mi ogledali video spot, ki je nastal v produkciji TV Veseljak, torej ansambl Tik tak, pesem ljubezni. Ljubezen s teboj je kot glasba srca, ki pesem jo nosi vse tja do neba. Nemirna iskriva kot veter v lasi, sva nežna in topla kot sonce v dlani. Ljubezen s teboj je kot iskrice bliz, ki vozi z oblaki me vse do nebes. Še vsa sramežljiva kot prvi jesnik, je včasih pomlad, ki pobarva nam sladek poljub, ki vidno pošilja mi tisoč obljub. Pod struna napita je v čudežni lok, ki nosi to pesem ljubezni okrog. Poslušaj to pesem ljubezni, za tebe predraga zveni. Jo sprejmi kot moje darilo, za čas, ko ob tebi meni. Ta pesem bo večno zvenila, še ko naju nič več ne bo. Bo tistega vedno ogrela, ki v srcu začutil jo bo. Bo tistega vedno ogrela, ki v srcu začutil jo bo. Ja, takole Tik tak nam čas beži in letošnje leto mineva že 33 let od smrti legendarnega Franca Korena. Le kdo se ga ne spomni, Franc Koren se je rodil 1. oktobra 1913 na Jesenicah v železarski družini. Solo petje se je sprva učil na Jesenicah, ampak je šolenje opustil po pol drugem letu. Šele po drugi svetovni vojni je prišel k njemu nek aktivist in ga poslal v Ljubljano, profesorju Juliju Betetu. Pri njemu se je učil 3 leta.
Vmes je bil zaposlen pri ljubljanski policiji, zraven pa je občasno pel v zboru Slovenske filharmonije. Leta 1947 se je zaposlil na Radiu Ljubljana kot vratar. Ves ta čas je pisal tudi note za Bojana Adamiča, prvič je nastopil na Radiu Ljubljana v živo v duetu z Danico Filipič. Leta 1949, od leta 1950 pa je z njo redno nastopal. Kmalo je začel spremljati August Stanko na harmoniki, a le do leta 1953, ko je Stanko zbolel. Potem mu je Vilko Avsenik ponudil, če bi zapel nekaj narodnih pesmi ob spremljavi Slavka Avsenika na harmoniki. Ker se je izkazal, sta Franc in Slavka Avsenik začela redno nastopati. Užival vsak teden, ko sta brata Avsenik ustanovila Gorenjski kvartet, ni nastopal z njima, saj so muzikanti na začetku igrali le instrumentalne skladbe. Šele leta 1954 je Vilko povabil Danico Filipič in Franca k stalnem sodelovanju. Franc in Danica Filipič sta v duetu nekaj mesecev nastopala že z Zadovoljnimi Kranci, po 20 letih sodelovanja pa je Franc Koren naposled zapustil ansambel Bratov Avsenik na njihovem 5000. Koncertu leta 1974. Nekaj časa je potem pel še z ansamblom Gorenci iz Radovljice in s Savinjskih 7. Naposled pa je prenehal peti, umrl je 27. Februarja 1982 za rakom na želodcu, pokopan pa je na Blejskem pokopališču. Njegova dva sinova sta ga uspešno nasledila v pevski karieri, saj je sin Damir redno zaposlen v zboru Slovenske filharmonije, sin Braco pa poje pri ansamblu Gašpari. Mi pa si poglejmo in prisluhnimo pesmi iz leta 1967, Avseniki, Pastirček. Uživajte!
tole pismijo smo pa poskrbeli za malo nostalgije. Sledi pa žal že zadnji valček v današnji vdaji, zapel in zaigral nam ga bo ansambl Erazem, ki je petčlanska zasedba s sedežem v Postojni. Ime so si nadeli po znamenitem vitezu Erazmu Predjamskemu. Leta 2013 so praznovali okroglo 10. obletnico svojega delovanja, ki so jo obeležili 15. septembra z velikim koncertom v Postojni. Ob tem jubileju so izdali tretjo zgoščenko z naslovom Orglice. Veliko skladb z tega albuma je nastalo pod peresom harmonikarja Vilija Marinška, zadnja plošča pa je bila posvečena legendarnemu primorskemu avtorju Otaviju Brajku in obuditvi njegovih najlepših melodij. Te člani ansambla Erazem najraje preigravajo, saj so pesmi vedre in polne pozitivne primorske energije. Od svojega začetka v avgustu leta 2003 pa do danes gojijo ljubezen do narodno-zabavne glasbe in ohranjajo ljudsko pesem. Raznovrstno zabavno glasbo, pri čemer vse igrajo v živo. S svojim prepoznavnim stilom dobro ogrejo publiko, ki si želi kvalitetne glasbe. Poskrbijo za pravo fešto, na zasebnih zabavah pa tudi za celoten animacijski program. Nastopajo širom po Sloveniji pa tudi v tujini. Tako so že dvakrat gostovali v Združenih državah Amerike in v Kanadi, v Nemčiji, v Franciji in na Južnem Tirolskem. Torej ansambl Erazem in pesem Ta trenutek. Ta trenutek se na svetu je nekdo rodil. Ta trenutek za njo čašo je nekdo izpil. In me ki prav ta trenutek sonce je zašlo. Da na drugi strani zemlje zasvetilo bo. Svet tako je naravnan, če je noč na eni strani, je na drugi sončen dan. Pomlad prelipa, cvetil vas je breg, a nekje je bila zima, tiho pada sneg. Vsak trenutek je izpolnjen, če si bila ven vesel, tistemu ne bo naklonjen, ki bo križem rok sedel. Trenutka, ke se sreča, svet tako je naravnan. Če je noč na eni strani, je na drugi sončen dan. Če je noč na eni strani, je na drugi sončen dan. Takole, dragi moji veseljaki, prišli smo do konca današnje vdaje. Upam, da ste uživali in predvsem, da ste dame razvozljale, kaj pomeni barva vrtnice, ki ste jo dobile v dar.
Dragi gospodje, zapomnite pa si, da se rožice lahko podari kadarkoli in tudi tako čisto tik-tak brez razloga. Vsaka dama jo bo zelo vesela, ker bo vedela, da mislite na njo tudi, ko niste z njo. No, če dobim kakšno rožico do naslednje srede, vam to povem takoj ob 20.30 na najbolj veselem kanalu TV Veseljak. Do takrat pa vse lepo in nasvidenje.